V ameriški zvezni državi Massachusetts so se tudi letos zbrali ljubitelji buč, saj je na kmetijskem sejmu v mestu Topsfield potekalo že tradicionalno tekmovanje, na katero udeleženci vsako leto pripeljajo največje pridelke te vrste. Mnoge buče so bile tako težke, da so jih do tehtnice morali pripeljati s pomočjo viličarjev in posebnih jermenov. To je originalna industrija zvezne države Massachusetts, agrikultura. Gre za najstarejši kmetijski sejem celotni državi. Sejem v mestu Topsfield obstaja že 206 let. Čudovito je, da imaš tu živali, ki jih lahko držiš v rokah, jih božaš in se v njih tudi nekaj naučiš. Tu imamo tudi te čudovite orjaške buče. Ogledaš si lahko tudi čudovite rože. Tu je več predmetov, ki so jih okrasili učenci. Res je pomembno, da ljudje poznajo našo zgodovino, tudi z vidika zgodovine agrikulture, ki je v zvezni državi še vedno zelo močna. Tehtanje buč v mestu Topsfield poteka že od leta 1984. Takrat je zmagovalna buča tehtala malo manj kot 200 kg, danes pa številka na tehtnici pogosto pokaže tudi 4 ali 5-krat več. Letošnji zmagovalec je uspel vzgojiti bučo težko malo manj kot 1003 kg, s čimer pa ni podrl rekorda iz leta 2022, ko je najtežja buča na sejmu tehtala neverjetnih 1125 kg. Konec junija in v začetku julija je buča vsak dan zrasla za skoraj 30 kg. To je bilo obdobje hitre rasti. Vsak dan je pridobila od 25 do 27 kg. Bila je kot velik, lačen najstnik. To je bilo kot nekaj, kar vidiš v filmu. Buča me je vsak dan nagovarjala, naj jo nahranim. Steven Connolly, ki je letos vzgojil največjo bučo, se s tem hobijem uspešno ukvarja že vrsto let. Na tekmovanju je zmagal že leta 2000, 2010 in 2016, ko mu je kot prvemu uspelo pripeljati bučo težjo od 2075 funtov oziroma 940 kg. Še posebej na sejmu v mestu Topsfield je občutek odličen. Nisem si mislil, da bo to uspelo. Vsako leto poskušam in nikoli se ne predam, zato se zgodi tudi to, da zmagam. Res pa je, da je že nekaj časa minilo od zadnje zmage. Orjaške buče si bodo prebivalci mesta Topsfield in obiskovalci kmetijskega sejma lahko ogledali vse do sredine tega meseca.